Živijo, jaz sem Peter, tole je kanal v naravo. Naslednje 2 ali pa 3 dni se potepam pa po Krku. Tole je pogled na Baško. Na Krku sem sicer že bil, enkrat med drugim tudi s kolesom, ampak drugače pa nisem prav pogosto tle, tudi v poletni sezoni ali pa tako nisem jaz glih človek, ki bi ful rad poležal na plažah, in pohodniško sem pa sploh prvič tukaj in glede na to, da nimam pojma, kam tle iti, sem se obrnil na Tomaža, ki sta svojo partnerko sta na Instagramu, pa mislim tudi na Facebooku, da sta kot aktivna v naravi, se pravi imata nickname ali pa ime. In one, da pa tukaj vem, da res dobro stvari poznata. In zato sem se tudi obrnil na njiju in zdaj sem na razpotju in grem levo, kar ob obali skozi, oziroma nad obalo. In sem rekel, da mi za 2 dni, sem rekel, evo, tole sem si izrisal, aj kul. Rekel ne, mislim, ok, ampak mi je pol svojo verzijo poslal, ki seveda je bila malo izboljšana. Tako da mi izrisal 2-dnevno turo. Jaz sem pol, danes sem prepozno prišel sem na Krk, da bi res to 2-dnevno turo odpeljal, zdaj je ura namreč 12, oziroma pol enih. In sem pol spremenil plan, grem tlele gor pogledati neke ostanke nekih suho zidanih zidov, ba je ful lepa zadeva. Tam sem še nekje na obalo spustil, po mojem v glavnem. Jaz mislim, da bo kar lepo, no. Pa jutri pa na ono stran Baške skočim, pa tam po teh vrhovih, pa tam 2 uvali oziroma 2 zaliva, ba je ful lepa. Tako da, gremo pogledati malo tale Krk. Zgledamo tle tudi plezališče. Jaz pa nadaljujem, kaj naprej. Glede na to, da je tle precej toplo, sem se tudi že ogrel. Tako kot ponovadi, gremo naprej. Sledim pa takim markacijam. Če pa gledal sam navzgor, bi pa rekel, da sem nekje v visokogorju. Mogoče edini teli grmički Budičevja malo izdajajo, da nismo glih nad 2200 metri. Spet prihajam na sončka, pa da noga razgleda. Glede na to, da je vrh Bag čez 200 metrov, bom skočil gor. Pa moram pa tudi pogledati, da grem čez ta Bag, pol do obale sem hotel skočiti. Bom videl zgor, kako izgleda, a se splača ali ne. Možic, jaz grem pa prav čist na vrh. Dobrodošli na Bagu. Tole pa pogled, tole dolinco, po kateri se pripelješ do Baške. Pogled proti celini.
Tole pa zdaj že Velebit, vsaj po mojem. Tole ne vem, kaj je za en otok. Tole je ena Cerkvica. Mislim, da tole naprej pa je Rab. Nadaljujem pol tjale gor. Najprej grem pa še tukajle do obale. Glede na to, da tukaj izven poti ni prav prijetno hoditi, ker je to kamnov, sem nazaj, oziroma se bom spustil na pot. Eden od zalivčkov. Tukaj je pa konec Krka. Tole mislim, da najbolj južen konec Krka. Gremo počasi naprej, ne. Zdaj se vzpenem pa nazaj do Razpotja, pa nadaljujemo naprej. Razglede imam pa res fantastične. Sem na Razpotju in tukaj desno so še neki zalivi, ampak jaz sem šel kar tule gor pa levo. Lahko bi šel nazaj dol, ampak si vetre iti še tule gor. Zdaj sem pa nad temi suhomontažnimi zidovi. Ne vem pa, čemu je to služilo. Avto je že zdavnaj v senci.
Moram pol prav še enkrat prebrati, malo bolj počas, zakaj so bili teli zidovi, ker so res zanimivi. Saj veste, čigavi bombončki so tole. Malo hecano, ampak razmišljam zdaj, tukajle ovce verjetno se celo zimo pasejo oziroma celo leto, ne. In koliko so neverjetno prilagodljive živali pri nas v Alpah, na kaj sem pač do koder je trava, grejo ovce, jim je brez problema. Tukaj praktično na poletni pripeki, na buri, na vsem, nič jih ne gane. Na tem razpotju bi nazaj na pot prišel, če bi šel na tiste zalive še kaj naprej pogledati. V glavnem, jaz pa pičem še malo naprej, za tem vrhom sem pa nekje dol usmeril, nazaj proti Baški. Še eno razpotje, in šel kar naprej. Tukaj je bilo pa spet razpotje za Bracol zaliv. No, tle desno, ne bi bil pa Bag, tukaj sem že bil gor. Na Bratincu sem, 300 metrov visok. Verjetno kaj še gor skočil, pa sem pa semle vrnil, pa desno dol. Ja, to ne bi bil zdaj ta vrh, kaj sem rekel, da grem na njega. Grem še malo razgled pogledat. Ko imam gledalce, oziroma gledalke, Orgenska glava ne bi bila tole, skoraj 400 metrov visok. Pogled proti Velebitu, po smeri, kjer sem prišel, tole dol je Baška, tukaj sem tudi vračal. Po oni strani se bom pa jutri potikal. Tja dol proti Krku, pa kdaj drugič pride na vrsto. To pa ne moreš verjeti, grem semle na Hrvaško se malo sprehajati, uživati, pol se pa tle na eni skali spotaknem pa na glavo padem. Tudi na roke se nisem mogel ujeti, ker se mi je kamen spodmaknil in direkt z glavo kamen razbol. Takle lep razgled, malo pa še proti sončnemu zahodu. Dobro, da sem se ujel, vsaj kakor sem se ujel, ker drugače bi tale moj obraz na teh ostrih skalah lahko kar fino zmaličal. Pa kakšen zob bi lahko tudi pustil kje.
Sem se pa že zdaj odločil, da jutro bom imel sigurno palice s sabo. Bo pa prav žurka zdajle, če se bom jutri se bom po mojem v vodo vrgel, bo tole kar fino cvrčalo oziroma pekel. Pa gremo proti izhodišču. Markirana pot gre naprej. Jaz sem od tukajle prišel. Tale bo pa moja. Na spustu je kar nekaj potk, da se probamo bolj desno držati, pa da vidimo, kam pridemo. Še malo jesenskih barv. Pri nas tega ni že 2 meseca. Tole pa po mojem, da figa je. In mi je prav žal, ker tle okoli Baške je ful fig in mi je žal, da ni to 2 meseca nazaj, na primer. Zdaj sem pa malo zatavil, ampak bom našel. Zdaj pa samo še desno, pa sem pri avtu. Se počutim kot v Sloveniji med korono. Nikjer nobenega. Že ta peče, pa bi šele una.
Dobro jutro, upam, da ste uživali v tem sončnem vzhodu. Nadaljujemo včerajšnji dan, ne? In gremo na drugo stran Baške. Pot, po kateri se vzpenjam, me zelo spominja na eno ful lepo mulatjero. Današnji plan je najprej se segret, ker med telim snemanjem sončnega vzhoda sem se kar malo prezebal. Pol pa tukaj na en razglednik se povzpet, pol pa naprej dol, mislim, da je vela pa mala uvala, da grem pogledat. Pa sigurno bomo še kaj lepega videl, ne. Kakšne zalivčke, kakšen razgled. Ne vem, če se je včeraj na posnetkih videli, na Velebitu gor se je na vrh še sneg vidi. Prav divje. Ja, pa mogoče sem šel še kopat. Jaz sem skoraj 100%, da je tole delo italijanskih vojakov ali pa italijanskih sil v času Rapalske meje. Še malo jesenskih barv. Tole pa tudi prav plac za sleč, pa za eno panoramo narediti. Pejmo še nekakšen še lepši razgled. Dostikrat sem se spraševal, kako bi bilo hoditi po čisto lepi mulatjeri. In moram reči, da tale je po mojem, ki bi se preselil 100 let nazaj. Res je lepo ohranjena, izgleda, da tudi lepo skrbijo zanjo. Je pa tudi res, da narava tukajle čisto drugače nanjo vpliva, kot pa nekje na 2000 metrih, ne. Sem pa danes zaradi včerajšnjega srečanja s Kalom malo slabše spal. Bilo je tudi kar presenetljivo hladno, pa itak sem včeraj tudi na kolena padel, pa dlan, tako da tudi palce ne morem normalno držati, pa z obrazom, ko sem na boku ležal, sem tudi čutil, ampak itak, ko smo borci, nam to ne pride do živega. Glede na to, da danes ne delam pretirano velikega kroga in da je samo 300 metrov do teh stražic, grem pogledat. Verjetno je kakšen razgled. Dobrodošli na Stražiču. Lep pogled imamo okoli. Samo tele vetrnice ga malo kazijo. Nazaj na razpotju, pa nadaljujem desno. Do semle gor je prav tak lušten vzpon, tudi če ste tlele polet, pa se hočete malo zrekreirati. Zjutraj tlele gor skoraj sigurno ni sonca, tako da pa še več ali manj si v senci.
Zdaj pa, ko bi odsekal, je drug svet naprej. Na Krku je pa tudi Camino, ki ga imam tudi že nekaj časa v mislih. Gremo pa kele gor. Razpotje, dol se gre proti Baški, tega jaz nočem, tako da grem desno, kmalu bom pa tudi levo zavil proti onemu vrhu, ki sem ga že pokazal. In gremo po cesti. Tole pa za ovčke. Preden sem tamle z gozda ven stopil, sem ono tablo malo preletel in tukaj edine take večje živali na 4 nogah so ovce. In se potrebujejo vodo. Drugače pa beloglavi jastreb, tudi nek orel je tle, pa še nekaj ptičev, tako da ni čist brez življenja tukaj. Dobrodošli na Hlamu, 461 metrov visokemu hribu. To je pogled tamle, ne, tamle sem včeraj na glavo padel, pa tudi obrnil. Pogled proti Baški. Tole Velebit. Tale otok desno je pa prvič baje. Praktično čist popolnoma nič ne piha. Tako da se bom slekel. Še selfie z vrha, pa ene 500 metrov isto smer, pa se malo bolj levo držim. Mislim, da je v smeri celine. Kljub temu, da imam ful rad lenjave pohodniške gorniške hlače, sem pa tudi ful vesel, ker je vreme primerno in jih lahko zamenjam za kratke hlače. Z te glavne ceste zdaj gremo na stransko cesto. Tule vem, da je kar ene par kanjonov, takih zarezanih proti obali. No, mogoče ni glih kanjon, da je bolj grapa. Razpotje, da vidimo, Vela Luka. Jaz grem tule gor, pa mislim, da se nazaj vrnem, pa proti Veli, pa Mali Luki.
Še enkrat tista tabla, ki prej v gozdu, ampak teli zidovi so pa prav fascinantni, ker noče jih biti konec. Evo še ta drug vrh danes. Tole pa razgled proti celini. Še en selfie z vrha, zdaj pa glede na to, da gremo uno stran, da je tam dol moj cilj, pot je pa z une strani prišla, ko bom okrog nazaj delal, bom kar tlele čez vsekel, pa nekje bom že pot našel. Sem že nazaj na markirani poti. S tem manevrom sem pa pridobil sigurno 20 minut. Glede na to, da markirana pot precej ovink naredi do tega Temaovega zaliva, bom jaz kar tlele pobližno dol skočil, pa pol proti Velikemu, tam sem pa po mojem not vrgel, če mi dovolite. Gremo še kaj gor. Pa da vidimo, kaj je tle gor. Še malo se treba povzpeti. Razgled je pa že zdaj, že nekaj časa vrhunski. Dobrodošli na Korinti, nekaj takega je tole. Ja, ta pa še ta velik zaliv. Pišu, kaj lepe je. Tam naravnost dol je pa po mojem Crikvenica, tole pa poln Novi Vinodolski.
Malo sem se okrepčal, zdaj pa dol. Pa ne vem še, ali bom šel čez tega po en kanjon, ali bom šel okoli tega rta. To sem pa še odločil. Dol bom probal, pa tudi kar po bližnjici, a ne. Tole res super lepo je, ampak prav pihljatko grdo. In glede na to, da sem že gor sedel, pa sem se shladil, pa se nisem ogrel, mi voda nekaj ne diši, čeprav sploh ni ne vem kaj mrzla. Da mi je malo žal, ker se nisem v tamamu not vrgel, ker tam ni pa čisto nič pihalo. Bomo šli kar naprej, pa na onu stran mogoče se not vržem. Nisem danes prvol. Zdaj pa že dolg, nisem prišel do tabel. Zdaj vidim, da moj naslednji cilj je kanjon Vrženica. Tlele gor, če grem, je do vrha kanjona 2,5 km. Če grem pa okoli, je pa 4,8 km do odspod. Gremo okoli. Ajde, gremo. Tako da pol je pa plan, ko odspod do kanjona prijem, grem pol skozi kanjon, se spet gor povzpnem, pa pol nazaj dol proti izhodišču. Ne vem, če se bo videlo, ampak tukaj je izvir. Sigurno, ker voda vam bruha. Pasal je. Tukaj je bilo pa res prijetno. Čist brez sapice. Tako da sem posedel ene pol urce.
po skoraj celem dnevu hoje sem spet med drevesi. Tukaj se bo verjetno začenja ta kanjon. Piše, da do vrha je 2,5 km, pa pol nazaj spet. Se pravi, mislim, da 4,8 km s spustom dol. Če bi šel pa tle naravnost, bi bil pa manj kot kilometru nazaj v bližini izhodišča. To sem skoraj siguren, da je to kanjon, ki sem ga prej zgoraj prečkal. Prej mislim, ene pol dneva nazaj. Ampak je pa tukaj veselica, mora biti pa res kakšna udarna polka na poskok. Vrh Soteske. Aha, tlele bi pa z Vele Luke prišel, če bi šel po oni krajši. Jaz pa tle nadaljujem, evo še 2 km 400. Najvišjo točko zadnjega vzpona sem dosegel, zdaj gremo pa samo še dol. Po mojem, da zadnje razpotje, tukaj bi tudi prišel, če ne bi šel skozi kanjon. Pa sem na cesti. Zdaj pa še kakšen kilometer po mojem, pa sem pa avto. Zdaj mi pa preostane samo še, da tole vse skupaj
zavijemo en smiselen konec, ne. Moram reči, da v bistvu tako, kot sem na začetku rekel, no, nisem prav ljubitelj, morja in poležavanja na morju. Sem pa že prej vedel in zdaj pa še iz lastne kože vem, da je Krk res ena taka super destinacija, da lahko obe stvari združiš in se pravi in malo, morja in, pohodništvo, planinarjenje. Sicer poleti tukajle gor zna biti kar precej vroče, no. Takole za kakšno, septembrsko pa oktobrsko varianto je pa tole vrhunsko. Tudi spomladi po mojem, da je tulele super, no. Sicer je morje malo bolj hladno, ampak, ni problema. Drugače pa ture, oba dneva super, ful dobri razgledi. Lepo urejene poti, kar malo presenečen. Tudi malo sem presenečen, koliko so hojene poti. Da, kot kaže, tulele kar precej ljudi hodi. Itak nikjer nobenega, verjetno, ke je malo bolj sezona, tudi koga srečaš, ampak prav kakšne gneče ne more biti, no. Drugače pa super je za kakšne take dneve, ke je pri nas slabše vreme, ali pa če se hočeš iti še malo pogret pa, pa malo kombinirati s kakšnim skokom v morje, je res vrhunska varianta in bom sigurno sem na Krk še prišel, pa tudi še na kakšen drug otok oziroma tudi Velebit me sigurno še čaka. Tako da to je to. Dajte malo pokomentirati, kaj, kakšno misel, vašo izkušnjo, tako da tega se veselim. Ful hvala vsem, ke me podpirate na platformi Buy me a coffee, mi res veliko pomeni. Pa dobrodošli na Kofcah, v začetku leta 2025, a ne. Da pridete nas pogledat. Nič, imejte lep dan še naprej. Hvala, ke ste ostali z mano do konca. Lepo se imejte, radi se imejte. Koga objemite, pojdite v naravo, pa seveda uživajte. Mi se pa kmalu vidimo. Čao.